občini Rogaška Slatina so med obema praznikoma realizirali 5 velikih naložb. Novogradnja vodovodnega omrežja v Celjskem Medlogu je v zaključni fazi. Visoka ocena za organizacijo evropskega prvenstva za rokometašice do 19 let. Rokometaši Celja Pivovarne Laško v prvem krogu kvalifikacij za Evropsko ligo proti danskemu Gutmeju. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v dogodkih dneva na televiziji Celje. S podelitvijo občinskih priznanj in slavnostnim nagovorom ministra za gospodarski razvoj in tehnologijo Zdravka Počivalška bodo v Rogaški Slatini v petek zaključili praznovanje občinskega praznika. V vodstvu občine so izjemno zadovoljni, da so v obdobju od lanskega občinskega praznika uspeli realizirati 5 velikih naložb. V zadnjih 9 mesecih ali pa od občinskega praznika v preteklem letu smo realizirali vsaj 5 večjih projektov, med njimi največji Bobrov center. V športnem centru smo zgradili nov objekt z garderobami, tribunami in parkirišči. Včeraj smo predali svojemu namevu novo pomožno igrišče na umetni travi. V Rogaški Slatini zgradili nekaj mini povoznih krožišč, saniramo plaz v krajevni skupnosti Sveti Florijan in tako dalje. Sicer pa smo štartali še z nekaterimi novimi projekti, kot je športno-rekreacijski park v Kostrivnici. Pričeli bomo kmalo z izgradnjo telovadnice v Svetem Florijanu, v Rogaški Slatini nadaljevali z novo cesto proti Svetemu Florijanu in tako dalje. Skratka, do občinskega praznika imamo v mislih podpisati še nekaj pogodb za večje projekte, predvsem pa bomo slavnostno podelili na osrednji prireditvi občinska priznanja tistim, ki so si seveda jih vsekakor zaslužili. Izgradnja novega odseka vodovodnega omrežja na območju novogradnje v Medlogu se preveša v zaključno fazo. Celjsko javno podjetje Vodovod kanalizacija je v imenu mestne občine Celje, ki tu komunalno ureja zemljišče, z deli začelo junija. Rok za dokončanje del pa je avgusta. Gre za območje stare mlekarne in nekdanjega vrtnarstva. Prav na tem območju že raste novo stanovanjsko naselje. Tu imamo tole območje stare mlekarne in bivše vrtnarije. Tu je mestna občina Celje pristopila k komunalnemu urejanju tega območja, ker tu se že v bistvu načrtuje in že gradi več novih objektov in tudi obstoječi objekti nimajo glih porihtane komunalne infrastrukture, zato je potrebna izgradnja le-te. Tako je že pred dobrim mesecem izvajalec začel z deli, ki zaenkrat tečejo po načrtu. Zgradil se bo vodovod, v bistvu se že gradi vodovod v dolžini 225 metrov z cevmi iz duktilne litine. To je že druga faza, ker je že v lanskem letu v sklopu prve faze bilo izveden krajši odsek vodovoda z tako imenovanimi podzemnimi metodami, to pomeni vodana vrtina, in sicer z razloga, da se je obvaroval obstoječ drevored, ki je varovan ob Ljubljanski cesti, da se je koreninski sistem ni poškodoval za izkopom. Gre torej za nov odsek vodovoda, na katerega se bodo po zaključku del lahko priključili novi uporabniki, tudi več stanovanjski objekti, ki raste v bližini. V teh dneh se lotevajo še sanacije kanalizacijskega voda na tem območju. Tam je že obstoječ kanal, ki je še služil v tej stari mlekarni, ki ga pa prav tako smo ta teden uvedli izvajalca v delo, je pa gradbeništvo Jože Škrblin, bo pa obnavljal ta odsek, ker smo pogledali in je v zelo slabem stanju kanal in ne bo omogočal priklop novih objektov, zato ga je treba predhodno obnoviti. Tako da ta dela se je tudi začela v bistvu. Vrednost naložbe v izgradnjo vodovoda je 44 tisoč evrov, dela pa bodo zaključena do začetka prihodnjega meseca. Zmagoslavje Mačark, ki so v velikem finalu z 31-22 premagale Rusijo, se je v Celju zaključilo evropsko prvenstvo za rokometašice do 19 let. Slovenska reprezentanca je na prvenstvu izgubila vseh 5 tekem in osvojila zadnje 15. mesto. Organizatorji so prvenstvo izpeljali na izjemno visoki ravni. Po koncu finala in zaključni slovesnosti s podelitvijo medalj in pokalov so si organizatorji lahko končno nekoliko oddahnili.
saj so tudi tokratno prvenstvo izpeljali na zelo visoki ravni. Ja, moram reči, da smo izredno zadovoljni, da smo v teh 14 dneh spet pokazali, da smo odlični organizatorji, da smo prvenstvo kljub vsem COVID ukrepom izpeljali na najvišji možni točki, da smo imeli ogromno nekega dodatnega dela z samimi COVID ukrepi, ampak smo jih spoštovali, vse ekipe so bile negativne na vseh testiranjih, mislim, da smo opravili preko 2500 testov in zares bi se rad zahvalil tukaj vsem, ki so kakorkoli pomagali na spet enem velikem dogodku, ki ga je gostilo Celje in že zremo v leto 2022, ker nas čakate dva velika tekmovanja. Organizacijska ekipa, okrepljena s številnimi prostovoljci, je prejemala čestitke strani najvišjih predstavnikov Slovenske in Evropske rokometne zveze. First of all, the Slovenian Handball Federation and in particular Celje. Celje in Slovenija sta se ponovno izkazala kot vrhunska organizatorja. Celje se je že v preteklosti izkazalo kot vrhunski gostitelj mednarodnih tekem na klubskem nivoju ter prvenstev mlajših starostnih kategorij. Zelo pomembno je, da smo izpeljali prvenstvo za mlade, ki so v razvoju in jim nastop na takšnem prvenstvu izjemno veliko pomeni. Organizacija je bila na zelo visoki ravni, zelo pa smo zadovoljni tudi s kakovostjo samih tekem na prvenstvu. Organization was like always on a very high level and I think that also the competition part was very good. We have seen top level matches and this is what we need in this period. Ja, spet prijetno druženje, celo gledalce smo imeli, kar je v teh časih izjemno. Predvsem pa vrhunski rokomet, absolutno zaslužena zmaga Mađark, ampak tudi sicer so dekleta pokazala, da na njih vsaka reprezentanca lahko računa. Predvsem bi pa res rad se zahvalil najprej Rokometni zvezi Evrope, da nam je dala pokroviteljstvo tega turnirja in pa seveda vrlim organizatorjem tule v Celju in z Juretom Cvetkom na čelu seveda in seveda ob veliki podpori vseh pokroviteljev, tudi župana mestne občine Celje, tako da smo res veseli in ponovno dokazali, da smo Slovenija in Celje lahko vrhunski organizator takih tekmovanj, kot je bil tale. V prvi vrsti bi se rad zahvalil občini Celje oziroma mestne občine Celje lokalnemu organizacijskemu odboru, ki je ponovno dokazal, da je Slovenija vrhunski organizator športnih dogodkov. Ta dogodek je bil za nas svoj vrstni izziv pač zaradi vsem znanih težav, s katerimi se pač družba v tem trenutku ukvarja, torej s COVID-om, uspelo nam je prvenstvo pripeljati do konca. Nabrali smo si bogate izkušnje za naslednje leto, ko bo Celje spet gostilo svetovno prvenstvo za mladinke, predvsem pa, ko bomo gostili evropsko prvenstvo novembra 2022 za članice. Če je bilo prvenstvo v organizacijskem smislu izpeljano na najvišji možni ravni, pa je bila na drugi strani izjemno skromna izvedba naše reprezentance, ki je na prvenstvu izgubila vse tekme in na večini izmed njih bila povsem nekonkurenčna in daleč od napovedi strokovnega vodstva, da bi tokratna generacija lahko osvojila celo medaljo. Razočarani niti ne. Nismo pričakovali, da se bojo borile za medalje, ker se zavedamo, kakšna je v tem trenutku realnost te generacije. Neprimerno več pa pričakujemo od generacije, ki prihaja za to. Dejstvo je, da smo osvojili predzadnje mesto, da nismo blesteli, ja mislim, da bo to za vse skupaj vključno s trokovnim štabom in igralkami dragocena izkušnja za prihodnost. Tokratno evropsko prvenstvo je bilo četrto evropsko prvenstvo mlajših starostnih kategorij, ki ga je v zadnjih letih gostilo Celje. Prihodnje leto bosta v Knežjem mestu kar dva velika rokometna dogodka. Svetovno prvenstvo za igralke do 20 let in evropsko člansko prvenstvo. V Celju sem bil prisoten že leta 2004, ko se je zgradila ta dvorana za moško evropsko prvenstvo. Takrat smo imeli tukaj odlično moško prvenstvo in prepričan sem, da bo tudi žensko prvenstvo prihodnje leto organizirano na zelo visokem nivoju. Slovenska rokometna zveza je zelo izkušen organizator, zato sem izjemno optimističen glede tega dogodka. Ja, ker se nadaljujejo te zgodbe in leto 2022 bo izjemno na tej ravni in Celje bo ponosni gostitelj ponovno in verjamem, da je tole mladinsko prvenstvo za dekleta pokazalo, da znamo lepo organizirati in da si ta rokomet
zasluži take dvorane, kot jih lahko tule ponudimo tudi v Celju. Naslednjem letu bomo gostili dva velika dogodka, konec meseca junija, začetek julija bomo gostili svetovno prvenstvo za dekleta do 20 let. Nastopalo bo 32 reprezentanc, izredno velik zalogaj za samo organizacijo. Pridružila se bodo mesta Laško in pa Velenje. V mesecu novembru pa gostimo žensko člansko prvenstvo z Celje, se pravi Celje, Ljubljana, Podgorica in pa Skopje. In mislim, da bo leto izredno dinamično, da bomo skupnimi močmi dokazali spet, da lahko gostimo res najvišja tekmovanja. Na Dunaju so danes opravili žreb prvega kroga kvalifikacij za Evropsko rokometno ligo. Rokometaši Celja Pivovarne Laško se bodo pomerili s tretjo uvrščenim moštvom lanskega danskega državnega prvenstva GOG Gudmejem. Danci sodijo med uspešnejše danske klube, saj so doslej 7-krat osvojili naslov danskega prvaka, 10-krat pa so se veselili osvojitve danske pokalne lovorike. V skupinskem delu Evropske lige bo letos igralo 24 moštev. 11 jih že ima zagotovljeno neposredno mesto v skupinskem delu. Posebno povabilo je prejel grški AEK. Za 12 prostih mest pa bo 40 klubov igralo v dveh kvalifikacijskih krogih. Tekmi prvega kroga kvalifikacij bosta odigrani 29. avgusta ter 4. septembra. Tekme drugega kvalifikacijskega kroga pa bodo na sporedu 21. in 29. septembra. Celjani so sicer včeraj pod taktirko novega trenerja Alema Toskiča začeli s pripravami na novo sezono. Jutri bo pretežno jasno. Na Primorskem bo dopoldne pihala šibka burja. Najnižje jutranje temperature bodo od 11 do 17, v krajih z burjo okoli 20. Najvišje dnevne od 26 do 29, na Primorskem do 31 stopinj. V četrtek in petek bo prevladovalo sončno vreme. Predvsem v petek popoldne lahko v gorskem svetu nastane kakšna nevihta. Tudi danes z vremensko napovedjo zaključujemo dogodke dneva na televiziji Celje. Hvala lepa za vašo pozornost, v našo družbo znova vabljeni jutri. Do takrat pa lepo zdrav in srečno.